Tamara, qual a tef? Qual a tef? Mishi branco. Kje si branco? Kdo je zmagovanko? Mogoče to slaba rima, ampak vi se je zmago. Branko. Oui. Nasprotja rojevajo. Super rezultate. To je res. Tektonski pok gre gor. Ampak kaj hočeš s tem povedati? Zdaj bo prišel talent, ki bo trčil v ta neposluh in bo eksplozija super talenta. Na Ladotova zbadanja sem modro molčal, ker dober vem, da kdo se zadnji smeje, se najslajši smeje. Sem Simon, star sem 39 let in prihajam iz Sežane. Po izobrazbi sem akademski slikar, študiral sem na Beneški akademiji in kasneje naredil sem magisterij na Ljubljanski akademiji. Tudi moj oče je slikar, tako da bi rekel, da je to neka stvar, ki se prenaša iz roda v rod in sem tudi sam po njemu dosti povzel. Se redil se, ali čutaš? Ja, še kar, Kaj pa portrete delaš? Dosti, po naročilu. Kaj misliš o tem? Ja, nekaj šlo, no. Grški tip, ne človek. Oni grški, kaj sem pol jaz? Pa ne vem, no. Sem pol übergrški. Dobar dan. Dan. Dobar dan. Zdravo, kdo si pa ti? Jaz sem Simon iz Sežane, sem slikar. Slikaš, koliko cajta že? Ma, slikam že, bi rekel, od svojega otroštva. Ja? Kadar se spomnim, odkar vem zase, ja. A ste že imeli slikarje na drugdaj? Ne. Perfekten. S čim se boš pa predstavil, Simon? Mislim, kaj boš počel? Nekaj bom na sliku, bi pa morda kakšno besedo o temu kasneje. Aha, okay. Torej, najprej uživamo, tako, potem pa... Tako. A rabeš tišino? Ma ne, a zaradi mene mižat? Lahko tudi žvižiš, ga ste zraven. Dobro, moram žvižat. Izvoli, Simon! Tekmovalec rikšuje črno črto, ne vemo, kaj to pelje. Ampak zaenkrat posebno se presenete, da prehiteva po desni, po zgornji plati gre dva. In da, kaj se bo zgodilo, kaj se bo, ga bo zaneslo? Ne bo ga zaneslo, ni ga zaneslo, v redu je. Črtice, daljša črta, kaj to pomeni, kaj bo to pripeljalo, ali bo ne in ne. Roka sem. A moramo ugibati? Ne še. Tri črke. Na P. Na P. Packarija, ne? Slikarski stand-up, leto. To je kakor, da bi gledal oblake, ko si lahko vsak svoje predstavlja, se mi zdi. Ma bar, ki je podobno, mislim, da ne? Bar, ki je podobno, definitivno. Je bar, ki je brodolom. Zlati čovn. Zlati čovn. Wow. Zdaj bi pa jaz gospodično Ano povabil, da se mi pridruži. Evo. To je ko nek čovn, ne bi rekel. Ja, ampak to sem videla že od dol. Ja. Jaz upam, da bo zdaj. Wow, a je to sploh mogoče? Kaj je? Pridite gor. Pa pridite gor, ja. Pridite gor pogledat. Vidim. Što be? Ampak tlele noter obraz. Se je pojavil Srečko Kosovel. Wow. S celo glavo. Wow. To je edina slika, ki ne visi, ampak mora biti na tleh. Jaz sem iskreno in absolutno in totalno navdušen. Mene je to mega. Hvala. Čestitam, Simon. Jaz nikoli še nisem videla česa tatka. Meni se to zdi genialno. A lahko glasujemo? Za najbolj genialno točko današnjega dneva. Ja! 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 In ja, imaš štiri agresivne sredi krok, seveda! Komentar, da je moja točka najbolj genialna ta večer, mi je bil res lep in mi je toplo pri srcu zaradi tega.
to je tako zelo divergentno mind. Ta to je... Veš, to moraš preslikati v drugi dimenziji sliko, da potem dobiš končno sliko. Lado, imamo talente. Dajmo se malo meriti. Noč, dajmo se malo meriti. Ker vem, da imamo. Že med Simonovim risanjem sem imel občutek, da bo to neka posebna prelomna točka in da je to začetek Ladotevega konca, kar se stave tiče. Ni še konec. Ne. To začetek je. Mislim, da je začetek tvojega konca. Deno, bra. Alo, nekaj bi toliko vesel, lega. Alo, nekaj bi toliko navdušen. Ko me čaka, da te vidim v redkini obleki. Zelo tako prijazen sem, da se ti ni treba briti nog.